Pozdravljeni in dobrodošli na zadnjem briefingu za Veliko nagrado Toskane. Kvalifikacije so nam postavile več vprašanj kot dale odgovorov, zato je dobro, da si pogledamo vsak sklop posebej, kaj lahko sploh pričakujemo od jutrišnje dirke. Tudi tokrat v zadnjem briefingu bomo obdelali tri ločene segmente, namreč rezultate samih kvalifikacij, tisti ritem, kateri je zaračunan na podlagi podatkov drugega prostega treninga, na koncu se bomo kot ponavadi ustavili pri strategiji, katera je možna na dirki za Veliko nagrado Toskane, a tokrat z majhno novostjo, katera upam, da vam bo tudi všeč. A začnimo raje s tistim prvim segmentom, to se pravi rezultatom kvalifikacij, in tu smo videli kar nekaj presenečenj. Ta presenečenja so bila prijetna in neprijetna. Zagotovo neprijetno presenečenje je bil rezultat Sebastiana Vettela, kateri je res jel v krizi, ampak izpasti v prvem delu kvalifikacije in to na tisoči dirki za Ferrari, no, nisem pričakoval kaj takega. Še manj sem tak rezultat pričakoval od Pierra Gaslyja. Seveda, on je prejšnji vikend zmagal Veliko nagrado Italije. Po spletu okoliščin se strinjam, a vseeno njegov bolid naj bi bil sposoben tam zabiti na koncu skupine v Q3 in ne izpasti v prvem poizkusu Q1. Seveda, moj zorni kot je lahko malce preveč zahteven, a bil sem razočaran in to negativno. Presenetilo me je tudi to, da so vsi vozniki skozi celotne kvalifikacije rabili samo in izključno pneumatike soft. In pričakoval sem tudi kako medium, predvsem v Q2, a o tem bolj v tistem zadnjem delu, tam, kjer se bomo pogovarjali o strategiji. Priznati moram, da sem več pričakoval od McLarena in od tovarniške ekipe Renault. Seveda pri McLarenu skozi celoten vikend niso kazali bleščeče forme, a mislil sem, da se malce skrivajo, kar sem videl na kvalifikacijah in je res odraz tistega, kar smo videli na prostih treningih. Tisti, ki je prijetno presenetil, je bil Charles Leclerc. Peto mesto pred obema bolidoma Racing Pointa je enkraten rezultat, posebej tu v Mugello, ko se praznuje, kot sem že povedal, mnogokrat tisoča dirka Ferrarija. Med tistimi, ki so presenetili, je deloma tudi Alexander Albon. Končno je tam, kjer mora biti. Noben presežeka dosega tisto, kar se od njega pričakuje. In to po tistem, kar smo videli na prejšnjih dirkah, je pozitivno presenečenje. Pri Mercedesu seveda presenečen ni Lewis Hamilton na prvem mestu, Valtteri Bottas na drugem mestu. Čeprav na prostih treningih smo videli obratno sliko, mislim, da se je Lewis Hamilton malce igral s svojim moštvenim kolegom. Prijetno presenečenje zopet Max Verstappen, kateri je tam, je blizu. Nima dovolj hitrosti, da bi napadel oba Mercedesa, ampak čaka na njihove napake. In če pogledamo to simulacijo časov, katere bi lahko pričakovali na kvalifikacijah, zopet gre za tisto povprečje, ki smo videli na drugem prostem treningu, bi lahko rekli, da na primer Alfa Tauri nas je izjemno razočaral in to je treba podčrtati. Medtem ko drugi več ali manj so po tistem, kar bi lahko pričakovali s presenečenjem Ferrarija v pozitivnem in v negativnem, kot sem povedal. Razpored, ki smo ga videli na kvalifikacijah, nam odpira kar ogromno vprašanj v vezi s tekmovalnim ritmom. In če pogledamo to drugo tabelo, katera kaže tisti teoretični izračunan ritem, bomo presenečeni v pozitivnem smislu seveda. Red Bull je izjemno blizu Mercedesov. Čeprav moram poudariti, da na prostih treningih nikoli ne vemo točne količine goriva in kaj pravzaprav ekipe preizkušajo, vse eno pozitivna nota, tista desetinka razlike ritma na krog ni nič. Vseeno sem prepričan, da Max Verstappen nima dovolj hitrega bolida, da bi lahko v normalnih razmerah ogrozil Mercedes.
A razlika je tako minimalna, da je potrebna malenkost, da se stvari obrnejo. Mogoče prava strategija, mogoče kak izlet s proge, napaka, varnostni avtomobil, malenkost, katero bomo lahko tu v Mugello videli pravzaprav iznenada. Zato mislim, da je najbolje za Maxa Verstappna, da bo čakal tam na tretjem mestu, kaj se zgodi, in pri Red Bullu so sposobni napraviti tisti čudež, da mu bodo pomagali zmagati. Kar je zanimivo videti je to, da takoj ko smo videli progo, kjer je potrebno malce več aerodinamičnega oprijema, so zopet tam in zopet konkurenčni. Pričakujem tudi dobro dirko Aleksandra Albona, kateri bo moral ščititi hrbet svojemu moštvenemu kolegu. Tisti, kateri lahko preseneti, je seveda Charles Leclerc, presenetil je že na samih kvalifikacijah. Ne pričakujem, da bo dosegel kak zmagovalni oder, seveda brez odstopov drugih nasprotnikov v tem smislu, a vse eno, sposoben je pokazati boljšo sliko Ferrari, kot smo jo videli na veliki nagradi Italije. In za tisočo dirko te znamke sem pričakoval seveda nekaj več. A to je realna situacija. Če smo dokaj iskreni, to je bistveno več od tistega, kar smo pričakovali pred začetkom kvalifikacije. Tisti, kateri niso več presenečeni, so pri ekipi Racing Point, kjer so konstantno tam. In zgleda, da bodo tu lahko nabrali zopet kar nekaj konstruktorskih točk, kar jih bo pognalo v boj za tretje mesto med konstruktorji. Medtem ko pri Renaultu in McLarenu morajo narediti še kar nekaj poti, da bodo tako konkurenčni, kot so bili na primer na prejšnji dirki. Tisto polovično razočaranje, ki ga predstavlja Alfa Tauri, je pa nek signal ekipe, ki je praktično podrejena Red Bullu. Seveda, splet okoliščin mi je pomagal v Monzi, a tu smo videli, ko je bilo treba narediti tisti tehnični preskok, da jim je v bistvu zmanjkalo sape in zmanjkalo sape pomeni veri, zmanjkalo denarja, zmanjkalo resursov, zmanjkalo tehnikov. Dvomim, da Pierre Gasly je v resnici tako počasen, kot smo videli na kvalifikacijah. Bolid ni napravljen za tako tipologijo proge, medtem ko so pri Red Bullu naredili tisti polovični čudež. Pri ostalih, kot sem povedal, vidimo nič novega, vse, kar je bilo pričakovano, in na tistih zadnjih mestih bomo zopet lahko gledali zanimive boje, a mislim, da bo pozornost tam spredaj. Tisto, kar je presenetljivo, je strategija. Kot sem povedal na začetku, pričakoval sem v drugem delu kvalifikacij, da bodo uporabljali pneumatiko medium. Zakaj? Nimam primerjave za kako prejšnjo dirko v Mugello, a po vrednosti, ki jih daje Pirelli, je dokaj podobna Silverstonu oziroma malce hujša kot je tista v Silverstonu. In če se spomnimo veliko nagrado Velike Britanije, je bila tista prava izbira medium pa hard. In pričakoval sem, ker so vozniki praktično tudi hranili dva kompleta medium, govorim za tovarniško ekipo Mercedes in Alfa Romeo Racing. A ni bilo nič od tega, kot sem že poudaril, videli smo samo uporabo pneumatike soft. Kar pomeni poenostavljeno, da bomo videli prvih 10, da bo začelo dirko na pneumatiki soft. In kot novost bom tokrat grafično predstavil moje videnje možnih strategij za veliko nagrado Toskane. Priznam, nisem videl še kaj pravi Pirelli. In ponujam te tri možnosti. Malce različno kot pravi Pirelli. Prvi dve možnosti so za tistih prvih 10, tista druga možnost pa nekako kaže neko opcijo od 11. do 20. mesta. Pa začnimo s tisto prvo opcijo, kjer kaže, da bi lahko dirko začeli na soft pneumatiki, naredili bistveno kratek prvi stint, kajti nepredvidevam, da bi tista pneumatika zdržala bistveno več, kot smo videli lahko na kakih prostih treningih. In na to dva so razmeroma enaka stinta na pneumatiki medium. Čeprav osebno ne vidim zmagovalne strategije z dvema postankoma, kot sem pravil, samo z eno rumino in eno cono DRS, če se pade v kako gnečo, se zna izgubiti preveč časa samo z praktično menjavo pneumatik.
Zato sem dal tisto opcijo, kjer se podaljša za trenutek tisti stint s pneumatiko soft in na to izjemno, izjemno dolg stint z pneumatiko hard. Po mojih izračunih, glede na tisto, kar smo videli v Silverstonu, je izvedljivo. Ampak na meji, glejte tiste spodnje številke, vsaj kar se tiče pneumatike hard. Medtem, kaj bi lahko naredili tisti, ki začnejo dirko od 11. do 20. mesta? Zagotovo ne začeti na pneumatiki soft. In tu pravim, da gre za dvojno opcijo, namreč oba stinta sta lahko izmedljiva med seboj. Sam sem dal prvi stint na pneumatiki hard, kajti bistveno podaljšan je v primerjavi s tistim na pneumatiki medium in tako nudi nekaj malega prednosti, vsaj tako je moje mišljenje. A tudi, če se obrne, ne spremeni bistveno glavnega občutka, ki ga daje tudi ta tip strategije. Nisem prepričan, če je ta tip strategije v bistvu hitrejši, a z njim bi se morali izogniti gneči in pričakoval bi, da ukolikor bi začeli na pneumatiki medium in na to šli na ono hard, govorim za prve, bi lahko imeli vsaj po mojem mnenju neko dobro strategijo. Ampak izbrali so drugače, zato sem to možnost prepustil onim, ki imajo prosto izbiro. Sicer v tistem uvodnem delu našega druženja pred samo dirko bom pokazal zopet to mojo napoved, tisto, kar pravi Pirelli, primerjali bomo in na koncu dirke bomo lahko tudi kako rekli, kjer sem zadel in kjer ne. In mislim, da sem šel tudi kje prekleto mimo z mojimi napovedmi. Toliko za zadnji briefing, kot sem že povedal, vklop tistega prenosa s komentarjem v živo dirke za veliko nagrado Toskane na Facebooku kot ponavadi 14.45, vabljeni z vašimi vprašanji, vašimi pripombami in seveda upam, da se bomo imeli lepo ob navdušujoči dirki. Po dirki seveda na YouTube komentar. Do takrat pa to je bilo vse za zadnji briefing. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.